по метање простора. Простор означимо стосци, великост простора прилагодимо штевилу отрок. На всакih 5 отрок naj bo u igri vsaj ena žoga. Otroci žogo skušajo zadeti ostale otroke, medtem ko se ti skušajo izmikati. Če je otrok zadet, mora uteči krog okoli igralnega prostora. Na to se lahko vrne nazaj v igro. Na vsaki 2 minuti ali pa ko so vsi otroci izločeni iz igre, učitelj dodeli žoge drugim otrokom. Začne se nova igra.